Nadaljujemo pa z eno najbolj odmevnih tem ne samo ženevskega avtomobilskega salona, ampak na splošno dogajanja v Evropi. Naj bo poudarek v Evropi zaradi tega, ker Evropejci smo, Andrej, ne, tisti, ki smo za razliko od ostalih celin kar malo po domače rečeno mahnjeni na dizel. Ne po naključju. Evropa si je dizel izbrala za energent, ki bo poganjal množice in naredil mobilnost v Evropi v 90-ih letih prejšnjega stoletja bistveno bolj ekonomsko upravičen. Velja, da je takrat ob lansiranju dizelskih modelov v avtomobilski razred, si dizelski trg odrezal približno dobrih 14% trga v 90-ih letih prejšnjega stoletja. Na to se je zgodilo to, kar se pravzaprav danes dogaja pri recimo električnih avtomobilih. Različne vlade in Evropska unija je zelo stimulirala pogonsko gorivo dizel, tudi dajala različne subvencije proizvajalcem, evropskim proizvajalcem avtomobilov, da so se lotili proizvodnje dizelskih avtomobilov. Njihova rast prodajna je v naslednjih desetletjih močno zrasla. In v Evropi, kot si rekel, samo v Evropi, glede na cel trg svetovni, je dizelski kolač bil odrezan v letih približno 2015 že prek 50%. Se pravi, evropski avtomobilistični trg osebnih avtomobilov je nekako z veliko pomočjo in subvencijo držav in proizvajalcev, ki so znali ponuditi zanimive dizelske motorje, na trgu si odrezal polovico ali nekaj več prodaje. Zdaj po Dieselgate-u, in z novimi uredbami v nemških mestih, ki bo sledila tudi ostala verjetno mesta, pa se seveda vidi, kako se trg odziva drugače in ni več naklonjen dizelskim avtomobilom. Pri tem seveda mi povemo vsaj dvoje. Prvič, da dizel, sodoben, čist dizel, je okoljsko gledano enako zanimiv kot bencinski, kar se tiče izpustov. Oba sta seveda škodljiva, vendar ju lahko, na grobo rečemo, izenačimo. Tisti dizli, ki morajo iz mestnih jeder, so stari dizli, ki resnično pomenijo veliko grožnjo za naše zdravje in to pomeni standard Euro 5 ali starejši. Ampak bolj zanimivo se nam zdi nekaj drugega. Ko gledamo v prihodnost, moramo gledati predvsem v tem, da se bo kupec v naslednjih nekaj letih pri nakupu moral odločati z tem, ali bo kupil dizelski avto. Ti bodo verjetno rezervirani za velike terence, za kombije, za pikape. Ali bo izbral bencinski model, hibrid, plug-in ali recimo plin, ki tudi še ni rekel svoje. Se pravi, če sva čisto konkretna, če smo se do zdaj odločali pri izbiri enega modela predvsem med bencinskim in dizelskim motorjem, pri katerem smo slednjega izbrali, kadar smo na leto prevozili veliko kilometrov in to še vedno velja, se moramo danes, ko gremo v salon, informirati tudi o drugih energentih. V našem prodajnem procesu seveda kupca povprašamo, kakšne so njegove dnevne potrebne, kakšna je vožnja. In moram reči, glede na rezultate, da več kot polovico odgovorov najdemo, da je to hibridno vozilo. Tudi slovenski kupec dela vedno manj kilometrov na leto, se pravi, sedaj smo že pod 15 tisoč kilometrov, da vedno redkeje menjuje vozilo, se pravi, življenjski cikel posameznega vozila se daljša, da pa je vedno bolj orientiran tudi ekološki naravnanosti, predvsem pa, da vidi prednosti, ki jih ta tehnologija ponuja za njegov ekonomsko situacijo ter tudi okoljsko zaveščenost. Ne? Moram reči, da ko smo lansirali leta 97 hibridno tehnologijo, smo bili zelo egzot. Leta 2018 oziroma 2017 smo končali v Sloveniji več kot 30% prodajo hibridnih vozil med vsemi našimi prodajnimi vozil. Medtem ko prva dva meseca zaključujemo že z 50% prodajo hibridnih vozil. In saj veste, da v avtomobilnosti ne bi izpostavili težave oziroma izziva, če ne bi imeli za vas tudi rešitve. In ta rešitev se bo zelo kmalo pojavila tudi na MMC-ju za vihavko avtomobilnost, kjer se lahko, dragi gledalci in gledalke, prijavite tudi vi. In tri izmed vas, tri srečneže, bomo izbrali, da boste tri tedne zapored vsak teden vozili avto oziroma enak model avtomobila z različnim pogonom. Se pravi, dobili boste dizel, hibrid in pa bencinski motor. In potem, po teh treh tednih, nam boste zaupali, kateri avto, glede na to, kakšne so vaše potrebe in navade, vam najbolj ustreza. Izmed vseh, ki se boste prijavili, bomo izbrali tri tipične predstavnike tistih voznikov, ki so tudi v Sloveniji, se pravi predstavnikov vzorca. Izbrali bomo nekoga, ki vozi
samo po mestu, dela kratke relacije, potem nekoga, ki dela sicer kratke relacije, ampak se vsake toliko tudi dnevno odpelje na malo daljšo pot oziroma naredi malo več kilometrov in pa tretjega predstavnika, ki je bolj na relacijah, se pravi, ki dela vsak dan določeno kilometrino tudi na avtocesti. Mi pa bomo po vsakem tednu in na koncu zaključka vseh teh treh testnih tednov skupaj napravili natančno analizo ne samo stroškov porabe goriva, ampak celotnih stroškov, ki pripadajo posameznemu avtomobilu z takim motorjem. In tako bomo skupaj z vami ugotavljali, kdo bo na koncu dobil to bitko pogonskih goriv. Zato se le prijavite na Zavihak avtomobilnost na 3xdv.rtvslo.si in se že veselimo, da se bomo z vami in seveda v družbi bencina, dizla in hibrida družili v prihodnjih tednih.